Ma, super je, da si vse njo pripeljal v sabor. Škanoma zelo rada sprehode, tako da mislim, da je to ne itak čist pogodil. Ti, ura je že kar... Ta prava. Ja, zmenila sva se vse. Akcija. A si pripravljena? Gremo, Fred. Tina, dej no, Vama pa lih ne gre tole najbolj odro. Pa mislim, da se vrgla po tebi, nič ne uboga. Vse je prav, tako je prav. Kaj zdaj, si zrihtal to sem, verigo? Sam, popravil sem ti verigo, vse štima. Super, hvala. Zamenjam za svojega psa. Zakaj pa za psa, ne greva naprej? Škaj, Frediko moram doma pustiti, potem pa jaz šibam po svoje. Tako da žal se boš morala na pot odpraviti sama. Ok, ampak dobiva se pa tam, kjer sva zmenjala. Pod uro. Pod uro? Dogovorjeno. Okay, ajde. Izvoli. Fredika, hvala. Pejva ti, kužika moja. Pa, Fredi, čau. Čau. Ura se naštiva, točno? Sam sem, da sem tudi. Ok. Ugibam, kaj to vem? 80 let stara ura. Še več, skoraj 100. Približno 100 let stara budilka. Zdaj je začela tik takrat, pa meri pravi čas. Ne. Ne, ne, ne. Dela? Bo delala, ko jo bom popravil. Aha. V čas. Se pravi, ni to ura kakih vaših strank, je bolj hišna ura. Ne, ne, to je hišna ura, samo čaka še na svojo priložnost, da jo obudim od mrtvih. Se pravi, ne drži, da urari nimate veliko dela, da ta poklic izumira. Kot vidim, je vaša delavnica polna, nimate še časa, da se posvetite hišni. Ne, urarstvo kot tako je prihaja do nekih sprememb, dejansko izumira. Jaz imam pač veliko dela, ker zaradi tega narave dela, se pravi, je popravila teh starih ur. Tudi ljudje ne zaupajo vsakomu svoje ure stare, tako da to kar mora biti dolga tradicija, da ljudje pridobijo zaupanje, da tako staro uro sploh prinese popravilo. Pa še to je, popravilo take ure traja veliko časa, ne, in tako imaš zmeraj dosti dela, ne. Tudi, če bi imel samo par ur popravilo, je že dosti dela. Kaj bi lahko rekli, da je osnovna lastnost urarja? Mora imeti mirno roko. Ja, mirna roka je, to je že, čeprav to se tudi s tehniko da dosežiti z naslonom. Potrpežljivost, natančnost, iznajdljivost, vse sorte. Pa verjetno neizmerna ljubezen. Kdaj ste vi začeli s tem? Kako je sploh prišlo do tega? Pri nas je urarstvo v družini. Moj ded je že začel pred 80 leti, potem moj oče in na koncu sem se izučil tudi jaz. Sicer jaz sem imel druge želje, ampak po spletu okoliščin sem potem pristal tukaj v delavnici. Nekaj časa smo delali celo vsi trije, ded, oče in jaz, tako da izučil me je moj ded. On je bil zelo dober urar v tistih zlatih časih urarstva. Ne? Kaj pravi ded, oziroma najbrž je ded že pokojni, ja. Ne? Ampak gotovo je opazil, kake razlike med obrtjo nekoč, ja, poznaje. Ko so se pojavile prve ure z baterijam, je, ki je bil deče tukaj delavnici, je stranke kar naganil iz delavnice ven. Je rekel, da vas več ne vidi. Se pravi, to za njega ni ura. To ni ura, ne. Se pravi, baterije ne. Ne. Se časi se pa spreminjajo, ne. In, tako se potem malo se prilagodiš, ne. Je pa dejstvo, da te hišne ure, katere jaz pač v glavnem popravljam, pravi stenske, namizne, stoječe, so v glavnem vse mehanske, še po starih principih narejene. No, se prav to me zanima. Zdaj le se s to nekaj lepega dogaja. Ja, to je mehanizem ene francoske ure, sicer novejšega tipa, kot neka replika, je stara moče ene 30 let, bije vsake četrt ure, ki pridejo potem še strune notri. Ura ima dolgo nihalo, tako več kot en meter, ogromno. Taka prava dekorativna francoska ura. Z moj um res ne dojamem, kako lahko vas čas dela brez baterij. Ne vem, kako se da to najenostavno? Tukaj ima pogonska peresa, ta ura ima tri pogonska peresa, enega zato, da ura teče, potem eno pero je, da poganja četrt urno bitje in eno pero, da poganja polne ure, ne?
Takšno smo mi imeli doma, pa ne vem, kje je končala. Mi je prav žal, da vas nisem prej spoznala. Ja, kukavica se je pojavila še kar dost, tudi ljudje imajo zelo radi kukavice, ja. Ne? Je pa popravilo kukavice kar zame velik časa, tako da to pa res malo, kjer je vrat še kukavica popravila. Kaj pa vam je največji izziv? Tako, urarstva, kaj? Ja, kaka posebna ura, ja, ne je, vem, da si poreči to. Konkretno, tale ura je velik izziv. To je pa ena ura, ki mislim, da je edina v Sloveniji. Ima še v hiše, ne, ki zdaj tukaj pač nije. Ne. V hiše je pri mojstru Mizarju, v popravilu. Bistvo te ure pa je, da je zadnje gorela sveča in skozi te številke se je projecirala svetloba, da si po noči videl, koliko je ura. Ne. In sveda, ker sveča in les nista glih največja prijatelja, ne, je večina teh ur zgorela. To je ena redkih ur, ki je še v funkciji. Tudi je podpisana, ne, vidim, s kakšne ljubezne so to naredili. Ja. Zelo zanimiva ura. Pa to pripravljate za kako stranko? Ali je ja, to, to je ura enega res velikega ljubitelja in zbiralca ur v Sloveniji. Ura bo tudi razstavljena na kakšni razstavi, ko bo končana. Tole v vaši delavnici imate ogromno enih ur. Katera je najdražja, me zanima, pa ja. Najstarejša, pa vam najljubša? Ja, ena najstarejših je ta, ko sem jo gledala. Imam, bi se še kakšna najdla. Meni najdražja je seveda ta Plečnikova stoječa ura. Tudi za mene nekako najdražja. Ne? Največ dela je bilo vloženega več kot 4 leta. Ne? Za razvoj te ure. No, da ga so pa večinoma ure od strank, pravi so jih prinesli po pravilo. Torej, Plečnikova ura. O njej sem že veliko slišala, danes jo vidim prvič. Povejte mi njeno celo zgodbo. Pred kasem, koliko je bilo za to 6-7 leti, sem začel razmišljati o tem, da bi naredil eno stoječo uro, ki bi imela neke korenine tukaj slovenske. Pojavljajo se ure iz Avstro-Ugarske, Francije, Nemčije. Ne? Seveda, ja, to uro je pravzaprav prav oblikoval slovenski. Tako, slovenski arhitekt. Ne? Arhitekt. In jaz sem imel želje, da se ena taka ura bi našla in s pomočjo teh strokovnjakov, dr. Preloška in Petra Krečiča, smo prišli do fotografije te ure, ki je bila narejena 1903 na Dunaju. In sicer za po naročilu, skupaj kot del interjera ene dnevne sobe. Ampak vi nikoli ure niste dejansko uživo videli, samo ne, na osnovi fotografije. Ne, za uro se niti ne ve, če še obstaja. Ja, ure ja. So bile dve vojne in niti se ne ve, komu je bila prodana. To je najbrž bilo zelo težko narediti repliko ja, tega. Fotografija je najbrž bila črno-bela, kako ste vedeli, kak les izbrali ja, materiale? Obstajale so replike pohištva iz te iste serije, se pravi, na Dunaju so naredili nekaj replik in eno od teh replik ima tudi arhitekt Podreka. Tako da je on tudi odstopil na fotografije in na teh fotografijah so bili že bolj jasno videni detajli, se pravi, kako je zložen furnir, a ne, kako so te pozlačeni deli obdelani, ne, to, kar je polimentno pozlato, zlatimi lističi. Samo, da vas malo zmotim, ves čas nekaj tiktaka pa zvoni, se vam daj zgodi, da po noči, ko spite, slišite. Ne, jaz tega tiktakanja me ne moti, ga slišim kot en šum, kot voda, kot da bi tekla, ne. To se navadil. Zdaj, če me ne bi upozorila, smo ne bi opazil. We hardly got the cash.
Ajde, gledaj, ne da.